Ko govorimo o mobilnosti za vse, moramo hkrati govoriti tudi o odgovornosti za vse in vsak zase za druge. To je tisto, kar o avtomobilnosti večkrat poskušamo spraviti pod en skupni imenovalec in temu rečemo pravzaprav tovarištvo med avtomobilisti, kot je včasih že bilo. In ko si ravno omenil tovarištvo in ko sva govorila o zdravem razumu, odgovornosti in pa imamo nekaj že japonskega pridiha, še recimo ena zanimivost, na Japonskem so se z alkoholom in alkoholiziranostjo na cesti soočili tako, da so kazni postavili tako visoko, da segajo v par tisoč evrov in da kazen ne plača samo voznik, ampak vsi, ki se z vinjenim voznikom v avtu peljajo. Kakšno tovarištvo, ampak ne samo to, ne samo, da si delijo oni stroške. Če se ugotovi, da je vinjenim stregal v gostilni alkohol, je soudeležen pri tem kriminalnem početju tudi gostinec, ki jim je še vedno stregal. No, in v alkoholu smo se pogovarjali tudi v državnem svetu in zanimivi so bili odgovori naših ministrov. Vprašali smo jih ne v veliko besedah, ker z veliko besedami povedati malo ali nič je enostavno. Z malo besedami povedati vse, pa je velika modrost. Z eno besedo je to zelo težko povedati, poskušal bom pa z enim stavkom, pa bi rekel nekako takole, alkohol in vožnja ne gresta skupaj. Vemo, da je kultura v različnih državah, seveda različna, recimo v skandinavskih državah, vam prekosilo, če vedo, da vozite, niti ne ponudijo alkohola, vam ponudijo brezalkoholno pijačo. Se pravi, moramo delati tudi nekaj na kulturi. Odgovornost je tista ena beseda. Nobena zakonska norma nam ne bo pomagala uresničiti ali pa doseči vizije nič, če se mi sami ne bomo zavedali, kaj je v prometu nedopustno. Odgovoren voznik se pripne vedno s varnostnim pasom, ne pije alkohola in vozi, ne uživa psihoaktivnih snovi in drugih substanc, vedno upošteva omejitve hitrosti, prehiteva tam, kjer le lahko. Tista prava beseda je odgovornost. Najprej moramo biti vsi odgovorni udeleženci v prometu, drugič moramo biti pa tudi odgovorni državljanke in državljani, ko vidimo, da nekdo hoče sesti za volan, pa je vinjen ali pod vplivom zdravil psihofizičnih snovi, ali mora biti samo utrujen, da mu to ne dopustimo. Le tako lahko skupaj naredimo korak naprej. Vozniki moramo biti predvsem bolj strpni. Prihaja poletni čas, čas dopustov, na cesti bo ogromno turistov, ogromno ljudi, predvsem tudi tovornega prometa. Tudi poletni čas je čas del na cesti in strpnost je tista voznikova popotnica, ki bo pravzaprav treba spoštovati in vzeti s sabo na pot. We need actually to adopt everywhere the so-called safe system. A system that takes into account the vulnerability of the drivers. So the drivers need to be aware of the law of physics. Basically that risk is very high when there is an impact. Nobody amongst us would walk from one building to the other on the third floor, for example, without any protection. And the same is when you drive a car. So you need to be belted, you need to respect the speed limit, you need to be fit for driving. This is extremely important. And this will take you a long way in protecting your own life.